Spoštovane gledalke in gledalci, dobrodošli v večernih novicah na Novi 24 TV. Vreme nam je danes pošteno zagodlo, sneženje je zajelo predvsem vzhodni del Slovenije in višje ležeče predele Gorenjske, nato pa se je razširilo na večji del države. Na cestah je prihajalo do zdrsov tovornih vozil in manjših prometnih nesreč. Najhuje je bilo na primorski avtocesti med Postojno in Kozino, ter tudi na okoliških cestah. Trenutno pa so avtoceste znova normalno prevozne. Na Darsu vse voznike pozivajo, naj se ne odpravljajo na pot, če ni nujno. Ob tem pa poudarjajo, da je v takšnih vremenskih razmerah obvezna tudi uporaba zimske opreme. Kot so že nekaj dni napovedovali vremenoslovci, je v zgodnih jutranjih urah obilno sneženje zajelo celotno Slovenijo. Najmočneje je snežilo na Primorskem, tam je prihajalo do zdrsov osebnih in tovornih vozil. Nastajali so tudi daljši zastoji, zato so na avtocestah iz prometa izločili tovorna vozila. Sicer pa je Dars na terenu že od noči z vsemi razpoložljivimi kapacitetami, preko 120 tovornih vozil in preko 30 specialnih delovnih vozil. Posebni materiali so na zalogo, ekipe delajo. Promet na Vipavskem ovira tudi močna burja. Zato so na Vipavski hitri cesti prepovedali promet za počitniške prikolice, hladilnike ter za vozila s ponjavami. Kaj ti burja gradi tudi snežne zamete, zato je tam pozornost še posebej na mestu. Nekateri vozniki pa so zaradi sneženja ter gneče z avtoceste zavili na državne ceste, kjer so ravno tako zaznali težave predvsem na cestah med Kozino in Starodom ter med Divačo in Razdrtim. Težave na cestah, ki so se pojavljale zaradi obilnega sneženja, so na to kmalo rešili. Vse ekipe so na tereni, trenutno imamo okoli 20 ekip na tereni. Začeli smo že s pluženjem, tako izjutro že v prvih snežinkah, tako da ni nekih večjih težav trenutno. Sneženje v aprilu pri nas ni nič posebnega, saj se nahajamo v prehodnem letnem času med zimo in poletjem. Številni mimoidoči kljub temu tako nenadnih vremenskih sprememb niso pričakovali. Še včer je takle, danes pa poglej. V bistvu me ni presenetilo, no, ker sem gledal napoved, nisem ga pa pričakoval. Otežuje premikanje snega, ampak vse se da, če se hoče. Zima je bila slaba, to smo lahko pričakovali. Zelen božič. Pa bila velika noč, to je stari rek. Sneženje bo najkasneje ponehalo v južnem delu Notranjske, na Kočevskem, v Beli krajini in na Dolenjskem. Tam bo v malo višjih legah lahko zapadlo dobrih 20, po nižinah pa od 5 do 10 cm snega. V osrednji Sloveniji bo zapadlo med 5 in 10 cm snega. Po besedah meteorologa Andreja Velkavrha se bodo temperature v prihodnjih dneh vendarle počasi dvignile. Dva dni bo zračna masa približno enaka, ne, in zato bosta tako jutrišnje kot četrtkovo jutro zelo mrzla, tudi po zaslugi snežne odeje, ki še dodatno povečuje nočno ohlajanje. Potem bo šla pa temperatura vendarle navzgor. Agencija Republike Slovenije za okolje je za jugozahod države zaradi sneženja izdala oranžno vremensko opozorilo, zaradi nizkih temperatur pa je izdala oranžno vremensko opozorilo za sredo za vsa območja Slovenije, razen za severovzhod. Nizke temperature v tem letnem času pa seboj prinašajo nevarnost pozebe, kar lahko povzroči precej škode v kmetijstvu. Nadaljujemo s podatki o koronavirusu. V ponedeljek so ob 1879 opravljenih PCR testih potrdili 273 okužb z novim koronavirusom. Žal je umrlo 7 covidnih bolnikov. 7-dnevno povprečje potrjenih okužb je 943, kar je nižje kot dan prej, ko je znašalo 1058. V bolnišnicah se je zdravilo 573 covidnih bolnikov, 132 jih je potrebovalo intenzivno zdravljenje. Minuli teden so sicer potrdili okoli 800 več primerov okužb z novim koronavirusom kot v tednu pred tem. Naraslo je tudi število hospitaliziranih covidnih bolnikov, tudi tistih, ki so potrebovali intenzivno zdravljenje. Umrlo je 57 covidnih bolnikov, torej 9 več kot v tednu prej. Na covidnih oddelkih v KC Ljubljana imajo danes hospitaliziranih 145 bolnikov, kar je manj, kot jih je bilo na vrhuncu epidemije pred novim letom, vendar bistveno več kot pred 14 dnevi. Kot sporoča predstojnica klinike za infekcijske bolezni in vročinska stanja Tatjana Lejko-Zupanc, je 43 bolnikov na intenzivni terapiji. Vsi potrebujejo umetno predihavanje in so življenjsko ogroženi. Državni sekretar Jelko Kacin pa pravi, da bo v aprilu na voljo
347 tisoč odmerkov različnih cepiv proti COVID-19. Dobave se bodo na to še povečevale. V UKC Ljubljana je trenutno hospitaliziranih 145 okuženih bolnikov. Od teh bolnikov jih je 43 na enoti intenzivne terapije. Vsi ti pa potrebujejo umetno predihavanje. V enoti intenzivne terapije je 28% mlajših od 60 let. Hospitaliziranih pa je dvakrat več moških kot žensk. Prav tako je vtis, da gre v večini primerov za težji potek bolezni. Danes, če pogledamo, je medijana starost bolnikov na enoti intenzivne terapije 65 let, medtem ko je bila v drugem valu ta starost 70 let. Nekoliko više je sicer medijalna starost na navadnih oddelkih, kjer imamo tudi še nekaj bolnikov starejših od 80 let, vendar je to res manjši delež. Toda bolniki s COVID-19 so hospitalizirani z več različnih razlogov. Veliko je imunsko oslabljenih bolnikov, prekomerno debelih, med njimi so tudi sladkorni in dializni bolniki. Med temi bolniki je bilo tudi nekaj posameznikov, ki so že prejeli prve odmerke cepiva, vendar je za njih potek bolezni bil veliko lažji. Res legitimna skrb je, da je morda vseeno več ljudi oboli za razširjanja teh bolj kužnih različic. In ker so pač starejši in bolj ranljivi precepljeni, se to potem pozna pri teh, ki pridejo v bolnico. V mesecu aprilu bo Slovenija prejela več kot 347 tisoč odmerkov različnih cepiv proti COVID-19. Sama dobava cepiv se bo kasneje tudi povečala, katera po besedah Kacina ne bo predstavljala težav. 7.4. pričakujemo kar 40.950 odmerkov Pfizerja, od tega bo šlo 21.000 odmerkov za drugi odmerek in tako se bo nadaljevalo vse do konca tega meseca. Glede samega poteka cepljenja že poteka inšpekcijski nadzor. Vlada je razrešila dosedanjega zdravstvenega inšpektorja in imenovala novo zdravstveno inšpektorico. Pričakuje se, da bo omejen inšpekcijski nadzor doprinesel nekatera spoznanja in usmeritve, ki jih bodo lokalne skupnosti ter vsi zdravstveni domovi v večji meri upoštevali. Mi smo tako organizirani, da lahko sprejmemo take količine različnih cepiv, v tem primeru zdaj 4 vrst cepiv. Smo v stanju distribuirati ta cepiva na cepilna mesta. Cepivo AstraZeneca, katero naj bi po navedbah visokega predstavnika Evropske agencije za zdravila povzročalo krne strdke, Kacin ni želel komentirati. Je pa komentiral naslednje. Pričakujem, da se bo sprostila uporaba AstraZeneca vsaj za nekatere kategorije prebivalcev, kar bi nam tudi veliko prispevalo k temu, da povečamo število cepljenih. V Sloveniji možnost izbire cepiva ne bo mogoča. Če bo potrebno ponovno cepljenje v jeseni, bo vsak cepljeni prejel nov tip cepiva, katera bi s tem posledično zaokrožila odpornost organizma. V tretjem valu koronavirusa v Sloveniji smo zaradi obremenjenosti zdravstva omejili javno življenje. Zaradi povečanega števila okužb pa rastejo tudi potrebe po bolnišničnih posteljah. Minister za zdravje Janez Poklukar je po obisku UKC Ljubljana povedal, da se trudijo povečati kapacitete za sprejem bolnikov okuženih s koronavirusom in kapacitete na intenzivnih oddelkih. Do konca tedna želijo tako vzpostaviti do 179 intenzivnih enot. Poklukar verjame, da bodo s tem uspeli slediti potrebam v zdravstvu. Tako smo ugotovili, da seveda bo klinični center, kolikor bo potrebno in zagotovo bo vsaj eno fazo treba narediti, širil COVID kapacitete na dveh obstoječih lokacijah. Ena je v DTS-u, kjer je ta trenutek že 28 intenzivnih pacientov in pa druga lokacija, infekcijska klinika, kjer bodo praviloma ponovno respiracijski center po potrebi spremenili nazaj v COVID intenzivno. Pogovarjali smo se tudi o seveda obravnavi pacijentov, ki prihajajo v klinični center, ne iz razloga koronavirusa, kajti teh je glavnina in tukaj bolj ali manj programi, kar se le da tečejo normalno naprej. Se pa zavedamo, da okolikor bo potrebno število postelj na nacionalnem nivoju, intenzivnih postelj, šir do številke 179, bo to začelo omejevati izvajanje ostalih programov. Dejansko so intenzivni oddelki tisto osko grlo,
kjer se ne zdravstveni sistem lahko zlomi. Tega se bojimo in si upamo, da tega ne bo prišlo. Če smo mi imeli v prvem valu na intenzivnih oddelkih 24% vseh v bolnišnici zdravljenih COVID bolnikov, smo jih imeli v drugem valu 15% in danes jih je v državi na intenzivnih oddelkih 23% vseh bolnikov, ki potrebujejo bolnišnično zdravljenje. V kliničnem centru je to razmerje še bolj neugodno. Danes imamo 29% COVID bolnikov, ki so v bolnišnici hospitaliziranih na intenzivnih oddelkih. Sedaj pa k nekoliko bolj prijetni temi. Študentske organizacije vabijo študente k udeležbi na krvodajalski akciji Častim pol litra. Potekala bo ves april z osrednjim delom med 6. in 10. aprilom in sicer v več krajih po Sloveniji. Krvi ne morajo darovati študentje, ki so bili v zadnjih 14 dneh v državah, ki niso na seznamu epidemiološko varnih držav, ki so prehlajeni, kašljajo in kihajo, imajo povišeno telesno temperaturo ali prebolevajo nalezljivo bolezen. Prav tako je ne morejo darovati tisti, ki so bili v stiku z obolelo osebo in so v zadnjih 28 dneh preboleli nalezljivo bolezen. Vsi ostali pa vabljeni, da darujete kri v tej študentski akciji. Pomemben del znanstveno-raziskovalnega procesa predstavlja tudi pisanje člankov in ekspertizo najnovejših odkritjih in dognanjih in to z več vidikov. Seznanjenost strokovne, kakor tudi laične javnosti, je tako bolj ažurna, pa tudi drugi poznavalci lahko podajo svoja mnenja, pripombe, kritike ali pa recenzije, saj je prav to le eden od korakov na poti odkriti, ki so pomembna tudi v času hude zdravstvene krize. Tudi Slovenci pri tem prav nič ne zaostajamo, saj smo vključeni v živahne izmenjave v svetovnih akademskih krogih, poroča Janez Hočevar. O uspehih slovenske znanosti se pri nas ne sliši pogosto, zato pa je v mednarodnih akademskih krogih prejšnji teden v razmaku le 2 dni toliko bolj odmevala objava izsledkov 2 raziskav v prestižnih revijah Nature in Science. Direktor inštituta Jožef Štefan je pri tem opozoril, kaj je misija raziskovalcev. Glede na okoliščine delovanja v zadnjem letu me še posebej veseli, da ostajamo zavezani svojemu osnovnemu poslanstvu. To je stremljenju k vrhunskosti in odlični znanosti. Ne le z uporabo obstoječega, temveč predvsem z ustvarjanjem novega znanja. Ta uspeh je še toliko bolj odmeven ne le zaradi odkritij, ki bodo pomagala številnim, ampak zato, ker nakazuje na odličnost raziskovalne dejavnosti pri nas, ki pa je večkrat podhranjena tako finančno kot tudi kadrovsko. Tako so slovenski akademiki v omenjenih revijah v zadnjih 10 letih objavili kar 11 znanstvenih člankov. Zakaj pa je šlo tokrat pri objavi z naslovom Stabilizacija tekočinskih nestabilnosti z ioniziranim curkom plina? Pljuski so samo eno od značilnosti za samo mehaniko tekočin, ki tudi zagotavlja neko fascinantno raznolikost nekih zaporednih fotografij tekoče površine, in tudi nastanje kapljic med udarcem. Površinske razmere in druge nestabilnosti ob pomoči različnih mehanizmov so ponavadi izvor pljuskov. Uporaba plazme, ki nastane na tekočinah v določenih pogojih in ob upoštevanju določenih lastnosti, ki vplivajo na obnašanje med faze plin tekočina, pa vodi do neutralizacije tekočinskih pojavov, kot je na primer destilacijsko gibanje. Zato bo naše odkritje pomagalo tudi k razumevanju nastanka oziroma nastanku obnašanja nekih šibko ioniziranih atmosfer planetov, ne samo samih stabilizacij nestabilnosti v tekočinah. Z vklopom plina pa je bilo teh nepravilnosti konec, ugotovitve raziskave pa bodo pomagale izboljšati številne industrijske procese pri izdelavi jekla ali stekla, pri reaktivnih pogonskih sistemih ali črpalkah. Druga raziskava pa je bolj aktualna za trenutni čas. Kar je pri tem pomembno to, da smo mi v bistvu v enem letu, se pravi takrat, ko smo šli v karanteno, nekje se je znanstvena srenja, ko je COVID prišel v Evropo, se je po celem svetu zorganizirala in začela iskati poti, kako pravzaprav kaj narediti. Članek presejalni test z rentgensko difrakcijo na kristalih glavne proteaze razkriva zaviralce virusa SARS-CoV, je pa nastal v mednarodni povezavi znanstveniki iz Nemčije in Velike Britanije. Problem s COVID-om je pravzaprav tem, da je to nov patogen, ki ga to se pravi, da je SARS-CoV-2 je virus, ki je nov patogen in je po zraku prenosljiv. S tem, ko je po zraku prenosljiv, se lahko izredno hitro širi in pač lahko doseže množice v hipu. Cepljenje je rešitev, a ne zadostuje, saj spomin na virus hitro zbledi.
Iskanje zdravil je zato bolj smiselno, ker se zdravila lahko uporabi le na oboleli populaciji. Po dolgem in zapletenem postopku se zapolni področje glavne proteaze in inhibira širitev virusa v celici. Tako so pridobili 11 substanc, s pomočjo katerih se išče učinkovita zdravila. A kot je še poudaril Turk, gre le za smer razvoja in ne za dokončno rešitev. Ljubljanski kriminalisti so v sodelovanju z različnimi policijskimi enotami po 11 dneh prijeli osumljence umora moškega iz okolice Grosupljega. Spomnimo, 19. marca je krajane Zgodnjih Duplic pretresla najdba hudo poškodovanega 77-letnega moškega. O tem so bili istega dne nekaj po 12. uri obveščeni policisti in rešilci, ki so 77-letniku nudili prvo pomoč, vendar je za posledicami poškodb umrl. Umorjenega 77-letnika, ki je kljub nudenju prve pomoči za posledicami poškodb umrl, so našli zvezanega in brutalno pretepenega. Kriminalisti in policisti so 5 dni pregledovali in preiskovali širšo okolico gozda, v katerem je pokojni živel, in opravili razgovore z več kot 70 osebami. Kot je povedal vodja sektorja kriminalistične policije na policijski upravi Ljubljana, so storilci moški, stari 24, 23, 19 in 18 let, vsi z območja Kočevja. V popoldanskem času prišli na območje Grosuplja, vozilo so parkirali in se peš odpravili v bližnji gozd z namenom, da iz bivališča pokojnega odtujijo vrednejše predmete. Pri tem dejanju jih je zalotil pokojni, katerega so napadli, pretepli, ter mu zvezali roke in noge. Nato so ga preiskali, prav tako so preiskali tudi njegovo bivališče, ker mu utojili 2000 evrov gotovine in pa 2 mobilna telefona. Z kraja so zbežali, hudo pretepenega in zvezanega 77-letnika pa so pustili ležati na tleh, kjer je ostal do naslednjega dne, ko ga je našel znanec. Poleg intenzivne kriminalistične preiskave so pri pregledovanju terena in iskanju sledi sodelovali tudi policisti posebne policijske enote, policisti vodniki službenih psov in policisti specialne enote potapljači. Najdene in zavarovane sledi so bile poslane v nacionalni forenzični laboratorij, kjer so bile pregledane in ovrednotene. 30. marca so odzeli prostost prvemu osumljencu, naslednji dan pa še preostalim 3. Kriminalisti smo pri preiskavi ugotovili vse okoliščine, ki so se dogajale pred samo storitvijo kaznivega dejanja, med samo storitvijo in pa tudi po storitvi kaznivega dejanja. Osumljenci so se na begu z kraja odpeljali v smeri proti domu, kjer so približno po 15 km določene predmete, katere so bili uporabljeni pri kaznivem dejanju in pa tudi pridobljeni pri tem kaznivem dejanju, odvrgli v potok. Določene predmete pa so kasneje zažgali doma, ko so zvedeli preko medijev, da je žrtev na kraju umrla. Zbranih je bilo dovolj dokazov, da so vsem 4 osumljenim odzeli prostost in jih 1. aprila zaradi utemeljenega suma kaznivega dejanja umora privedli k preiskovalni sodnici, ki je za vse odredila pripor. V samo preiskovanje in pa zavarovanje je bilo vključenih približno 200 policistov in pa kriminalistov. Vsi 4 osumljeni so bili že strani policije obravnavani za kazniva dejanja z področja premoženjske kriminalitete. Prav tako pa so bili tudi obravnavani za kaznivo dejanje in prekrške z elementi nasilja. Dodaja, da je za takšno kaznivo dejanje umora predpisana zaporna kazen od 15 do 30 let zapora. V Sloveniji je večina ubojev in umorov uspešno rešenih oziroma preiskanih. V zadnjih 30 letih je ostalo neraziskanih umorov le za dober odstotek vseh izvršenih dejanj. Kriminalistične preiskave teh primerov se nadaljujejo. Za razvoj lokalnega območja je poleg centra ponavadi odgovorno prav lokalno prebivalstvo, ki načrtuje in se samo odloča glede na trenutne, kakor tudi specifične potrebe na različnih področjih. To vsekakor velja tudi za zaposlitev in poklice na Primorskem, kjer pa prihaja do nesoglasi med ponudbo delovne sile in povpraševanjem delodajalcev. Zato so v lokalnih akcijskih skupnostih pred kratkim izvedli nekatere dejavnosti, da bi ugotovili, kateri poklici so deficitarni in kakšne rešitve bi bile najbolj primerne za odpravo tega problema. Več v prispevku. Ponudba na trgu dela dan danes vse prevečkrat ne zadostuje povpraševanju delodajalcev, zato je problem zagotavljanja kadrov na področju Primorske še kako pereč. Lokalne akcijske skupine pa so predstavile poklice, ki jih tam torej največ primankuje.
Elektrikarji, elektrotehniki, strojni tehniki, obdelovalci kovin, orodjarji, ličarji, zidarji, mesarji, šivilje, kuharji, natakarji, prodajalci, inženirji strojništva in inženirji elektrotehnike. Novogoriška območna enota Zavoda Republike Slovenije za zaposlovanje je izvedla anketo med brezposelnimi, da bi ugotovila, v katerih sektorjih si ljudje največ iščejo zaposlitev, kakor tudi ali bi bili pripravljeni na prekvalifikacijo, če v osnovnem poklicu dela ne bi dobili. Izbirčnih ni bilo prav dosti. Kar 74% vseh anketiranih je odgovorilo, da bi bili v tem primeru pripravljeni zamenjati poklic, največ med njimi je bilo mladih. Vendar je bilo le 14% pripravljeno za nov poklic pridobiti tudi dodatna znanja. Po rezultatih že omenjene ankete vlada največ zanimanja za delo v trgovini, komercijali, proizvodni in socialnem varstvu, najmanj pa v gradbeništvu. Tako dobljeni podatki so izkazali realno sliko potreb po poklicih, zato so se projektni partnerji, ki poleg obrtno-podjetniške zbornice vključujejo še razvojno regionalno agencijo za Severno-Primorsko, Severno-Primorsko gospodarsko zbornico Nova Gorica, Zavod za zaposlovanje, Kadrovsko društvo Severne Primorske in podjetje Video Pro DOO, odločili za snemanje promocijskih filmov o deficitarnih poklicih, po katerih med delodajalci vlada največ povpraševanja. Tako smo se odločili za pripravo promocijskih filmov o naslednjih deficitarnih poklicih. Gastronom, hotelier oziroma kuhar, avtokaroserist oziroma avtoklepar ali avtoličar, elektrikar ter inštalater strojnih inštalacij. Ker predstavlja izbira poklica pomembno odločitev v življenju vsakega posameznika, so se v lokalnih akcijskih skupinah odločili povezati tudi z izobraževalnimi ustanovami, predvsem z osnovnimi šolami, kakor tudi z zavodom za zaposlovanje. Sledila je promocija tako filmov kot tudi deficitarnih poklicev. Rezultati projekta so celo presegli zastavljena pričakovanja. Na ta način smo skušali mlade motivirati in mlajše brezposelne seveda motivirati za vpis v izobraževanje za pridobitev deficitarnega poklica. Vsekakor se zavedamo, da to je dolgoročni proces in da se rezultati našega dela vsekakor kažejo na dolgi rok. Z aktivnostjo seveda dodajemo smo naredili še en korak našim dolgoročnim prizadevanjem, s katerim bomo vsekakor še naprej nadaljevali. Po Fortuninih besedah pa to ne pomeni konca promocije, saj bodo filmi še naprej na voljo na njihovem YouTube kanalu, je pa direktorica postregla še z nekaj statistike. Tako smo naredili 21 predstavitev promocijskih filmov na šolah, seveda spletnih predstavitev, ravno tako pa Zavod za zaposlovanje pripravil še 3 dodatne predstavitve delavnice za brezposelne. Prav sodelovanje s svetovalnimi službami v izobraževalnih ustanovah se je med tem projektom še dodatno okrepilo, kar predstavlja dobro osnovo za promocijo deficitarnih poklicov med mladimi tudi v prihodnosti. Sami partnerji pa so se tudi bolj in bolje medsebojno povezali in razmišljajo o novih dodatnih vsebinah projekta. Veliko se torej dogaja v naši lepi državi, a vendarle ne vse. Čas je, da pogledamo tudi, kaj se dogaja na tujem. Sledijo prispevki iz tujine. V Bolgariji so konec tedna potekale parlamentarne volitve. Sporedne volitve ter rezultati delno preštetih glasov pa so že v ponedeljek pokazali, da je največ podpore prejela stranka GERB premijeja Bojka Borisova. Analitiki sicer menijo, da bo vodilna stranka le stežka oblikovala koalicijo, saj je zrasla podpora novim populističnim ter protestnim strankam, ki so lani demonstrirale proti vladi. Pričakujem, da bodo politiki sedaj pokazali nekaj modrosti. S tako razdrobljenim parlamentom bodo težko oblikovali vlado. Pokazati bodo morali, da imajo politično voljo, želje ter vizijo. To bo zanimivo, situacija bo razkrila, kako velik ego imajo. Večji kot je ego, bližje smo novim volitvam. Si proliči ego tu na vsek jedin. Stranka GERB, ki je na oblasti že skoraj 10 let, naj bi v nedeljo sicer prejela okoli 25% glasov. Med strankami, ki so se potegovale za mesto 240 članskemu parlamentu, so največ podpore prejele še stranka Obstaja takšen narod, ki so ji v ponedeljek po delnem preštetju glasov napovedali med 18% in 19%. Bolgarska socialistična stranka s približno 15% glasov ter Demokratska Bolgarija z med 10% ali 11% Z
Za men njama da ima goljama promjana. Mislim, da večji sprememb ne bo. Tako kot prej bo na oblasti stranka GERB, skupaj z manjšimi strankami, ki bodo postale koalicijski partnerji. Tudi, če bi vsi rekli, da ne želijo vladiti stranko GERB, rezultati kažejo, da tisti, ki so bili izvoljeni v parlament, tam nameravajo tudi ostati in vladati. Če tezi, koji se vlezli, vsički iskaj da upravljajo. Predsednik vlade Borisov sedaj poziva k oblikovanju ekspertne vlade, ki bi državo vodila iz pandemije. Stranka GERB je od prejšnjih volitev sicer izgubila okoli 9% podpore, njeni dosedanji koalicijski partneri pa po trenutnih podatkih najverjetneje niso dosegli 4% glasov, ki bi jih potrebovali za vstop v parlament. Dosedanji premier kljub temu miri, stranke pa poziva k sodelovanju. Ja bi kazal, da bi bili partner, naprav. Nekateri pravijo, da je število strank v parlamentu previsoko. Menim prav nasprotno. V parlamentu je dobro imeti čim večjo zastopanost. V stabilni državi prava politika nastane v parlamentu. Tam se oblikujejo večine, sprejemajo odločitve ter oblikujejo politike. Tam se zima rešenje, tam se pravi politiki. Strokovnjaki medtem opozarjajo, da tako velike politične razdrobljenosti ne pomnijo že od 90-ih let prejšnjega stoletja. V tem primeru, da vodilna stranka uspešno oblikuje koalicijo, pa ta morda ne bo zdržala več kot leto dni. V preteklem letu se je sicer zvrstilo več skandalov in protestov, Borisovi nasprotniki pa so dosedanjo vlado obtožili, da varuje interese oligarhov. Izraelski predsednik Ruven Rivlin se je v ponedeljek sestal s predstavniki 13 političnih strank, ki se jim je na že četrtih predčasnih splošnih volitvah v zadnjih dveh letih uspelo uvrstiti v 24. Sklic Kneseta. Strankarski veljaki so mu predstavili, kdo naj bi po njihovem mnenju lahko vodil naslednjo vlado. Parlamentarci Hangebi, Akunis in jaz smo bili na sestanku s predsednikom in lahko vam povem, da smo se povsem strinjali, da so možnosti premijeja Netanjahuja za sestavo vlade največje in da bi mu zato morali podeliti mandatarstvo. Sestanke iz predsednikove rezidence so zaradi politične krize, v kateri se je znašla ta bližnje vzhodna država, kakor tudi zaradi večje transparentnosti prenašali v živo na družbenih spletnih omrežjih. Seveda večjih presenečenj ni bilo. Ker je lik od trenutnega premijeja Netanjahuja na marčevskih volitvah v 120-članskem parlamentu osvojil kar četrtino poslancev, je bilo jasno, da bodo za mandat predlagali človeka, ki ima med izraelskimi premijeji najdaljši staž. Prišli smo skupaj, da bi se sestali s predsednikom in mu priporočili naj za mandatarja predlaga Jairja Lapida, ki bo oblikoval naslednjo vlado. Verjamemo, da bi se moralo vodstvo države v teh zahtevnih časih, ko nam grozi smrtonosni koronavirus, ukvarjati z interesi svojih državljanov in jim omogočiti program, ki bo zadovoljivo odgovoril na finančne in zdravstvene probleme, ki so jih nasplošno že več let zanemarjali. Sestanki so potekali ves ponedeljek, zaključili pa so se, ko so pri Rivlinu bili predstavniki islamistične stranke RAM. Prenos uživo pa je potekal zato, ker so nekateri politični analitiki bili mnenja, da bi se drugače razširile govorice o tem, da poskuša Rivlin zrušiti Netanjahuja s sklepanjem pogodb z različnimi strankami. Glede na naše zaveze med predvolilno kampanjo je naš kandidat za premijeja Naftali Bennett. Čeprav je jasno, da ima manj priporočil, menimo, da je najbolj ustrezen človek z največ možnostmi za sestavo vlade. Sestanki so pomembni tudi zato, ker na volitvah nobena od večjih strank ni osvojila večine, da bi lahko sama sestavila večino. Politično prizorišče v Izraelu pa je tako razdrobljeno, da tudi koalicijskemu dogovarjanju mnogi ne pripisujejo večjih možnosti za uspeh. Političnemu kupčevanju se torej ne bo mogoče izogniti, je pa Rivlin pozval k nenavadnemu medetničnemu sodelovanju za dobro vseh Izraelcev. V sredo bo znano, kdo bo naslednji mandatar, slednji pa bo imel dober mesec časa za sestavo nove vlade. Možno je tudi dvotedensko podaljšanje, nato pa bo moral Rivlin imenovati novega kandidata za formiranje vlade. Zadnjo besedo bo imel nato še Kneset, ko bo prav vsak poslanec imel možnost biti izvoljen za predsednika vlade. V primeru neuspeha pa bi sledile že pete predčasne volitve. Novozelandska vlada je pred kratkim sprejela sklep, zaradi katerega bo kmalu prišlo do sprememb, kar zadeva potovanja med to tihomorsko otoško državo in njeno mnogo večjo sosedo Avstralijo.
Sedaj lahko potrdim, da se bodo potovanja med Novo Zelandijo in Avstralijo brez karantene začela v nekaj manj kot dveh tednih v nedeljo 18. aprila. To je pomemben korak v našem odzivu na epidemijo in predstavlja dogovor, ki mu doslej še nikjer v svetu nismo bili priča. Gre za varno odpiranje mednarodnega potovanja iz ene v drugo državo ob istočasnem upoštevanju strategije eliminacije virusa, kakor tudi za zadrževanje virusa izven naših meja. Dvosmerni koridor med sosedama bo tako začel delovati le leto dni potem, ko se je Nova Zelandija povsem izolirala od preostalega sveta. Navdušenja ni skrival niti avstralski premier. Another big step today. Naslednji veliki korak je ponovna možnost potovanja med celino in Tasmanijo. Avstralija je pred skoraj 6 meseci dovolila potovanja v Novo Zelandijo, sedaj pa z veseljem najavljam, da se bo ponedeljek čez 14 dni začelo potovanje v obe smeri. Premierka me je sinoči poklicala in imela sva zelo pozitiven pogovor glede tega. O tem sva razpravljala že nekaj časa, to pa bo prvi od mnogih takšnih korakov. Morrison je tudi povedal, kaj bo ponovna vzpostavitev potovanj pomenila za obe strani. Gre za službe za združevanje ljudi, za priložnosti, ki se bodo pojavile, ko bodo med Avstralijo in Novo Zelandijo vzpostavljeni normalni odnosi. Zato zelo pozdravljam sklep novozelandske vlade. Izrekamo jim ponovno dobrodošlico, kot bodo to storili tudi oni sami. Podoben potovalni mehurček s Tajvanom je prejšnji teden odprl tudi Palau, ena od redkih držav, kjer nikoli niso uradno potrdili primera okužbe. Je pa napoved Ardernove kmalu malce pokvaril njen britanski kolega Boris Johnson, ki je napovedal, da Britanci vsaj še mesec dni ne bodo smeli potovati na Novo Zelandijo, s čimer bi pomagali tamkajšnjemu hudo prizadetemu turističnemu sektorju, prav Avstralci pa predstavljajo skoraj polovico vseh gostov, za petami pa so jim Evropejci iz različnih držav. Poglejmo še vreme. Danes bo še snežilo, ponoči pa se bo zjasnilo. Jutri bo spremenljivo oblačno, z mrzlim jutrom, ponekod bo še snežilo, drugje bodo kratkotrajne popoldanske plohe. Poglejmo vremensko napoved. Jutri bo delno jasno, spremenljivo oblačnostjo, nastajale bodo kratkotrajne, predvsem snežne plohe. Popoldne bo prehodno zapihal severozahodnik. V četrtek bo večinoma sončno vreme, v petek pa se bo nekoliko pooblačilo, pihati bo začel jugozahodnik. Oba dneva bo zjutraj zelo hladno. V sredo in četrtek zjutraj bo v večjem delu Slovenije možna pozeba. Ciklon s hladno fronto se pomika nad osrednji Balkan, nad Alpami in srednjo Evropo se krepi območje visokega zračnega tlaka. Od severa k nam doteka zelo hladen in postopno bolj suh zrak. Spoštovane gledalke in gledalci, dobrodošli nazaj v novicah. Ustvarjanje novih veščin je za otroke običajno mačji kašelj, saj se z redno vajo njihove spretnosti zelo hitro izboljšajo. Starši jih pri 5 ali 6 letih zato pogosto vpišejo v jezikovne tečaje ali k telovadbi. Majhen indijski deček po imenu Aaron pa je na zelenico stopil pri starosti, ko se večina otrok še kobaca v plenicah. 3-letni Aaron Rafael iz indijske zvezne države Kerala je zaradi svojih nogometnih spretnosti postal prava zvezda. Večino prostega časa preživi žogo, kljub temu, da je fantek še zelo majhen, pa njegovi rezultati kažejo, da vaja resnično dela mojstra. Deček rad trenira z ovirami, oče pa mu včasih nadene tudi hitrostno padalo, da med tekom učvrsti svoje mišice. Aaron je začel igrati nogomet, ko je bil star 10 mesecev. Komaj da je shodil, zaljubil se je v nogomet. Začel je brcati žogo in izljubil to igro. Zelo je zavzet. Športom se je nekoč sicer ukvarjal tudi Aaronov oče, Thomas Rafael, ki je nogomet igral v šoli ter med študijem na univerzi. Bil je dovolj dober, da je igral tako na lokalnih tekmah, kot tudi na državni ravni. Povedal je, da je bil tudi Aaronov dedek nogometaš, zato ga fantkova strast do nogometa sploh ne preseneča. Prepričan je, da se je sin prav zato tako hitro navadil na ta šport, ki sicer zahteva precejšno mero spretnosti in kondicije.
Zelo hitro se je razvil, začel je vaditi preigravanje, brcanje ter trike z žogo. Sedaj izvaja vaje, ki smo jih pokazali mi. Vadi tudi starejšimi otroci, ki so stari 5 do 6 let. Aaron je namreč eden izmed najmlajših nogometašev v državi. Starša sta zelo vesela, da razvija svoje spretnosti, ter da mu je šport tudi resnično všeč. Njegovo športno kariero pa nameravata podpirati tudi v prihodnosti. Zaradi COVID-a ga na igrišče ne peljemo prav pogosto. Včasih gremo tja le enkrat na teden, običajno igra v bližini našega doma. Učimo ga vseh veščin, kot je preigravanje žogo, prestopanje, brcanje žoga v zrak in podobno. To sicer počne le v stanovanju. Ko bo COVID-a in vsega tega konec, ga bomo znova peljali na igrišče. Aaron pa ima tudi veliko spletnih oboževalcev, saj starša že leto ali dve objavljata posnetke njegovih treningov. Ti se včasih pojavijo tudi na nekaterih izmed najbolj priljubljenih nogometnih profilov na Instagramu, deček pa je s svojimi spretnostmi navdušil nogometaše ter ljubitelje športa iz vseh delov sveta. Oče Tomas je namreč povedal, da imajo njegovi spletni profili, za katere sicer skrbita starša, izredno veliko sledilcev tudi iz Združenih držav Amerike, Indonezije, Brazilije ter različnih delov Latinske Amerike. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost. Hvala, ker spremljate Novo 24 TV. Glejte nas še naprej, čez nekaj trenutkov se bo začela vaša najljubša oddaja Kdo vam laže, zatem sledi oddaja Pregled dneva, zatem pa še oddaja Tema dneva, ki jo pripravlja Luka Svetina. Toliko za enkrat z moje strani. Ostanite zdravi. Lahko noč.